Dobro večer, lepo pozdravljeni. Zbrali smo se danes na malce manj uradnem srečanju kot včeraj v Cankarjevem domu, ampak zagotovo zelo zanimivem. Sicer z mano so tukaj danes samo nagrajenci Prešernovega sklada, gospod Merku in gospod Kavčič sta se opravičila. Še preden pa se začnemo pogovarjati, bi k besedi povabila gospo Natalijo Polenec, direktorica Zavoda za turizem Kranj. Lepo pozdravljeni na tradicionalnem petem shodu MUS na Kranjskem Parnasi. Iskren pozdrav ne namenim še posebej Prešernovim nagrajencem, nagrajencem Prešernovega sklada, županu mestne občine Kranj, gospodu Mohorju Bogataju, predsedniku upravnega odbora Prešernovega sklada dr. Janezu Bogataju, generalnemu direktorju Direktorata za ustvarjalnost na Ministrstvu za kulturo dr. Gašperju Krohu in vsem drugim visokim predstavnikom kulture, gospodarstva, politike in mesta Kranja. Današnji dogodek organizira Galerija Prešernovih nagrajencev in Zavod za turizem Kranj sodelovanju s Prešernovim gledališčem Kranj in mestno občino Kranj. Tokrat prvič prav 8. februarja, na dan, ki v Kranju, mestu povezanim s spominom na največjega slovenskega pesnika, na ta dan obeležuje spomin dan in na izjemno obdobje, to je 19. stoletje s Prešernovim senom. Razstava portretov Toneta Stojka smo si že lahko ogledali v galeriji Prešernovih nagrajencev. Danes pa nas čaka še izjemno doživetje, pogovor z njimi, ki ga bo vodila Patricija Maličev. Pred samim pogovorom pa bi za nagovor prosila predsednika upravnega odbora Prešernovega sklada dr. Janeza Bogataja in nato še generalnega direktorja Direktorata za ustvarjalnost na Ministrstvu za kulturo dr. Gašperja Kroha. Vsem zbranim pa želim prijeten večer izbrani družbi nagrajencev. Hvala lepa. Lep dober večer, spoštovane Prešernove nagrajenke in Prešernovi nagrajenci, gospod župan, dame in gospodje. Pestra Prešernova pesniška ustvarjalnost in življenjsko popotovanje sta povezana z več kraji, med njimi tudi s Kranjem, kjer je zaključil svojo odvetniško in pesniško pot. Vsako okolje je pesnika na nek način posvojilo, seveda šele po njegovi smrti, kar je dokaj splošna značilnost odnosa prebivalcev Slovenije do svojih velikih sinov in hčera. Kranj se danes upravičeno ponaša s sloganom Prešernovo mesto, ne le zaradi zgodovinskega spomina na pesnikova leta v njem in njegovega groba, ampak tudi zaradi dejavnosti, ki jo sodelovanjem občine razvija Galerija Prešernovih nagrajencev. Prešernove nagrade so seveda le eno od obrednih dejanj slovenskega praznika kulture. Praznika, ki ima državni značaj in Republiko Slovenijo uvršča med redke države v Evropi ter svetu, kjer praznujejo svojo kulturo na ravni državnega praznovanja. Seveda se ob tem postavlja vprašanje, kakšen je obseg in kakšne so vsebine tega praznovanja. Smo tudi na tem področju ostali na ravni praznovanj vseh drugih državnih praznikov, ki nimajo verskega značaja. Nam tudi v zvezi s kulturnim praznikom zadoščali nekoč ukazano, danes priporočeno izobešanje zastav na kulturnih in drugih uradnih zgradbah, ter pogosto prerekanje o izbiri Prešernovih nagrajencev. Zagotovo ima Prešerno dan slovenski kulturni praznik od vseh ostalih praznikov še največ zametkov neke obrednosti, vsebin in dogodkov, to smo videli danes tudi v Kranju. Ti se sukajo okoli proslav, nastopov in drugih kulturnih vsebin. Naprimer, če dovolite, povemeno aktualno informacijo, jaz sem danes zjutraj bil na enem odličnem kulturnem dogodku in sicer na Kolinah. Skromnost pojavnih oblik tega praznika lahko pojasnimo z ozkostjo naših pojmovanj kulture, ki pogosto ne posegajo tudi na področja kulture naših medsebojnih odnosov, kulture obnašanja, kulture vrednot in moralnih norm, strpnosti, spoštovanja in sprejemanja kulturnih različnosti in tako naprej. Vrhunski kulturni ustvarjalci, predstavniki posameznih umetnostnih področij,
so samo najvišji vrh, konica slovenske kulturne piramide. Prav v zvezi z njo, s to piramido, sem že večkrat poudaril, da znamo in zmoremo v Sloveniji graditi piramide. Ako je treba na vrh posamezne postaviti še zadnji kamen, jo začnemo intenzivno podirati. Tudi v zvezi s Prešernovimi nagradami lahko pogosto zasledujemo ta pojav, ki ga razplamtevajo neskončna razpravljanja o upravičenosti in nesprejemljivosti posameznega nagrajenca. V največ primerih ne gre toliko za vrednotenje umetnostnega dela, ampak preprosto za nesprejemanje določenih obrazov, ki so dela ustvarili. Prešernovi nagrajenci zaslužijo naš veliki priklon, ne le zaradi izjemnih del, s katerimi bogatijo duhovnost in istovetnost naše družbe, osmisljujejo njeno razpoznavnost, ampak tudi zaradi prebojev skozi pogosto kruto paleto pogledov, kritik in mnenj. Tem izjemnim ustvarjalcem posvečata mesto Kranj in galerija Prešernovih nagrajencev vsakoletno razstavo in druge dogodke. Zato tako razstava kot ostali dogodki v Kranju niso le odnos do zgodovinskega spomina, ampak predvsem vsakoletni portret sodobnih ustvarjalnih prizadevanj ter zahvala našim vrhunskim umetnicam in umetnikom. Dovolite mi, da vsem prisotnim v koncu zaželim še naprej lepo praznovanje, da ste čim bolj prešerni tudi takrat, ko bo najbolj hudo. Smo bržkone edina država, ki praznuje svoj kulturni praznik kot državni praznik in ima v osrednjem trgu, v prestolnici, spomenik svojemu največjemu pesniku. Dr. France Prešeren je bil pred 200 leti tisti genialni posameznik, ki se je lahko kosal z evropskimi mojstri peresa in je izbral pisanje v slovenščini, v jeziku, ki je takrat veljal za okornega in neprimernega za ustvarjanje umetniških del. Če nam je Primož Trubar dal prvo pisano slovensko besedo, nam je France Prešeren pokazal, da je v tem jeziku možno ustvariti vrhunska literarna dela. Danes se morda na prvi pogled zdi, da so te dileme povsem pase, skratka stvar zgodovine. A če bolje premislimo, ni povsem tako. Slovenska ustvarjalnost in polustvarjalnost se mora dokazovati vsak dan, odkrivati nove teritorije, iskati nove poti. Živost slovenske kulture je odvisna od živosti njene umetniške produkcije. In ta živost nam je potrebna v današnjem času ekonomske krize in krize vrednot še toliko bolj. Iskrene čestitke vsem vam, dragi nagrajenci Prešernovega sklada in pa Prešernovih nagrad. Hvala vam, ker nadaljujete Prešernovo izročilo in ker bogatite slovensko kulturo in slovensko družbo. Hvala. Spoštovani, najprej mi dovolite, da preberem nagovora obeh dveh nagrajencev za življenjsko delo, gospoda Vladimira Kavčiča in gospoda Pavleta Merkuja. Vladimir Kavčič je slovenski pisatelj in urednik. Takole mi je napisal. Resnično mi je žal, da danes ne morem biti z vami, saj me na vaše mesto in ljudi iz tega okolja vežejo živi spomini. Čeprav doma iz Poljanske doline, ki se dotika tako notranjske kot primorske, sem se sam vedno štel za Gorenca in s to pokrajino povezan tudi večji del mojega pisanja. Da je Kranj naše prvo mesto, smo vedeli že od predšolskih otroci. Več od Škofje Loke, ki nam je bila dosegljiva že peš in v kateri so te še vedno spremljale vaške vonjave, Kranj pa je bil že pravo mesto, s pomembnimi uradi in bogato založenimi trgovinami, kraj, s katerim so bili povezani pomembnejši upravki in zahtevnejši nakupi. Čeprav moj spomin sega v obdobje pred drugo svetovno vojno, so bili najbolj pretresljivi doživljaji iz druge svetovne vojne, ko je Kranj skupaj z Bledom in Begunjami predstavljal trdo jedro okupatorske oblasti, po drugi strani
pa vir odločnega odpora, o katerem so v naše hribovske vasi prinašali sporočila redki domačini, ki so v industrijskem Kranju že prevzemali razredno nacionalno zavest in revnemu podeželju odstirali novo perspektivo. Ta se je začela uresničevati po drugi svetovni vojni, ko so številni hribovski ljudje našli delo in pogoje za boljše življenje v bližnjih mestih in v industriji. Njihova pot je bila trpka in naporna, a edina možna pot do boljšega življenja. Bil sem prvi iz svoje vasi, ki mu je bilo dano, da se iz skromnih vaških razmer drugačnega in boljšega življenja dokoplje z izobrazbo. Toda tudi to ni bilo preprosto. Ne bi bilo mogoče, če ne bi imeli pomoči takšnih ljudi, kot je bila profesorica Smilja Gostiša, ki je na tedanjem kranjskem okraju skrbela za šolanje in štipendiranje kadrov. Ta je bila tedanjem gimnazijcem in poznejšim študentom več kot mati, saj je vedela, kaj mladi najbolj potrebujejo, imela je moč, da nam je to zagotavljala in seveda tudi zaledje, usmerjeno v splošni napredek vse naše dežele. Da bi videla, kako živimo, nas je obiskovala pri naših zasebnih stanodajalcih, po dijaških internatih in študentskih domovih, tudi v svojem prostem času, ob sobotah in nedeljah, med počitnicami ali med prazniki, tudi pri starših, da bi se na lastne oči prepričala, ali imamo primerne pogoje za življenje. Vsak mlad človek, ki je le hotel, je teda imel možnost, da se pridobi ustrezno izobrazbo, po končanem šolanju pa je imel tudi zagotovljeno delovno mesto. V mojem osebnem spominu in v spominu številnih mojih vrstnikov, ki smo v življenje vstopali iz socialnega dna, so to bile neprecenljive dobrine, povezane s imenom vašega mesta in njegovih ljudi. Po naravi stvari same, po zgodovinskih silnicah mojega obdobja ter po intimni vsebinski povezanosti, je tudi večji del mojega pisateljskega delovanja povezan z Gorenjsko v času pred drugo svetovno vojno, med njo in po njej. Tudi odzivi, ki sem jih na svoje delo doživljal z te strani, so bili vedno opazni in pomembni. Bodi si, da so bili kritični ali celo odklonilni, bodi si, da so bili pritrjevalni. Vsekakor kaže omeniti uradni priznanje iz 70-ih let prejšnjega stoletja, Grohorjevo priznanje Škofje Loke in Prešernovo nagrado gorenjskih občin. Glede na kočljivo vojno problematiko, ki se je obravnaval, je to glede na tedanje družbene razmere in glede na dejstvo, da so teda še živele številne priče vojnega časa, zlasti pa na znano dejstvo, da nihče ne more biti prerok v domači vasi, vendar je pomenilo priznanje določene verodostojnosti mojega pisateljskega dela. Te verodostojnosti so po strokovni plati pritrdili tudi kranjski slavisti, še posebej profesorica Zlata Pavlič. Srečanje z njimi sem se vedno veselil, saj so mi s poglobljeno analizo mojega dela odpirali celo nove poglede na nje. Da je kranjski glas večkrat poročal o mojem delu, gre pripisati Mihi Nagliču, mojemu urejaku iz Žirov, ki je celo Gorencem odkrival nove poglede na Žirovski konec in vso Poljansko dolino. Čas seveda hitro mineva. Odraščajo nove generacije in njihova zavest oblikuje nova, zanje aktualna problematika, pomembna za njihov čas in za drugačno prihodnost, kot je lahko videla in predvidevala moja generacija. Srečanje z njo, srečanje z njenim odnosom do preteklosti, z odnosom do slovenskega jezika in še posebej do slovenske književnosti bi bilo zame še posebej zanimivo. Morda se bo to zgodilo v kakšni drugi priložnosti. Želim vam prijetno praznovanje Prešernovega dne. Vladimir Kavčič. Gospod dr. Pavle Merku je precej krajši. Ampak enako topo. Dr. Pavle Merku je prejel nagrado za življenjsko delo. Je slovenski skladatelj, etnomuzikolog, slovenist in etimolog. Takole sporoča. Spoštovani,
Žal mi je, da ne morem uživati med vami še drugi dan tega edinstvenega praznika kulture, a mi neizprostni zdravstveni problemi omejujejo gibanje in postavljajo hude zapreke smiselnemu in delovnemu življenju. Moje edino zadoščenje je zdaj pomagati mladim, da se lažje poglabljajo kulturne probleme, ki se jim sam vse življenje posvečal pozornost. Z veseljem se zavedam, kako se slovenska kultura širi in zbuja pozornost v veliko širšem prostoru. Nazdravljam vsem vam in želim pri delu zadoščenje. Gospod Pavle Merku. Hčerko, ki je med občinstvom, je ne vidim. Aha, tukaj ste, tukaj večera. Seveda bi postavila tudi kakšno vprašanje, glede na to, da je hčerka tako znamenitega gospoda. Hvala za besedo. Prinašam vsem vam očetov pozdrav. Vesel je, da je to doživel. To so bile njegove zadnje besede včeraj zvečer, preden je šel spat. Ker ga ni med nami, je že v Trstu, na toplem, vas bom vprašala takole. Kako je biti vsa ta desetletja hči Pavleta Merkurja? Včeraj je poudaril, da je bil veliko odsoten. Dejansko je bil veliko prisoten, ampak v drugem svetu, v tistem svetu, ki je blizu vsem, ki ste danes na tem odru, v tistem svetu, ki je edinstveni za vsakega od vas, v tistem svetu, ki ga potem delite z nami, da smo ga lahko tudi mi deležni. Tako da je to vprašanje, ki ste mi ga postavili, dejansko zelo zahtevno, ker je vezano tudi na osebna doživetja. Rekla bi pa tako, da je vzgoja otrok tudi zgled. Oče je bil tudi pedagog, zato je preko tega zgleda vlil bratu Andru in meni, da je kultura vrednota, tisto, kar se pa najbolj oprijelo, je to, da je ustvarjalnost veselje, da osrečuje človeka. In zato nas je s to strastjo nalezlo. In smo tega veseli in naj ponosni. Hvala. Katera njegova skladba, očetova skladba, vam je najhitreje šla v uho? In katera vam naj... Ja. Naj povem, da sem bila malo lumpa, ko sem bila majhna in sem prejokala cele noči, tako da mi je oče posvetil uspavanke. Tistih se pa ne spomnim, ker verjetno sem naprej upila, dokler se nisem umirila drugače. Naj pa povem, da prav ta pesem, ki so jo izvajali včeraj na slavnostnem koncertu, je tudi tista, ki sem jo bila zbrala kot podlago za svojo poroko. Zato je še posebej vezana ne samo z mojim osebnim življenjem, ampak tudi s tem, kar očetu pomeni ustvarjalnost. Sonce je luč, svetloba. In tiste besede, ki so ob koncu njegovega govora včeraj marsikoga ganile, so mene osrečile, ker je bila smrt v bistvu osrednja tema v njegovem življenju. In tudi rekvijem, ki si ga je že napisal, je poln svetlobe in radosti. Zato želim tudi z vami to veselje do življenja deliti. Hvala lepo, gospa Jaz. Od Roma do gospoda Kosa. Gospod, ja. Zdaj se bomo pa začeli pogovarjati.
Dr. Vladimir Kos je prejel nagrado Prešernovega sklada. Leta 1953 ste vstopili v jezuitski red, 3 leta zatem ste z vatikanskim potnim listom odšli na Japonsko. Na univerzi Joči, sem pravilno izgovorila, Joči, ja? Tretji najboljši univerzi na Japonskem od leta 370, ste poučevali na internacionalnem oddelku fundamentalno teologijo, angleščino, nemščino, filozofijo in veliko pred drugim vatikanskim koncilom uvedli študij mohamedanizma. Vaše življenjske postaje so bile Maribor, Ljubljana, Gonars, Trbiš, Linz, Pralja na Begunski teološki fakulteti, Rim, Gregorijana, Irska, Tokio. Med vašimi pesniškimi zbirkami je najbolj znana Dober večer, Tokio, sledijo Križev pot, Prosečih, Ljubezen in smrt, Spev v naši gori, 1002 verze z Japonskih otokov, Cvet, ki je rekel Nagasaki, Med novim nebesom in staro zemljo, ter najnovejša o rahlo se tresoči tokijski harfi. Ob 80-letnici vas je takratni predsednik države, dr. Janez Drnovšek, odlikoval zlatim redom za vaš književni opus, prispevek slovenski kulturi in jeziku za človekoljubna dejanja. Rodili ste se v Murski Soboti. Starša sta se dogovorila, da bodo sinovi vzgojeni v skladu s katoliškim, hčere pa v skladu z judovskim naukom. So bili takšni dogovori takrat pogosti? Mislim, da ne. Kaj vas zanima pri tem? Zanima me predvsem to, da sta našla starša kompromis. Torej, punce nadaljujejo po mami judovsko vzgojo, fantje pa krščansko. To je pravilno. Ja. Ste potem... Ni problema v tem. Jaz, meni se zdi to naravno semenitno. Ampak kasneje ste zaradi okoliščin, v katerem ste se znašli, uredili, da so hčerke, torej vaše sestre, da so se pokristjanile, mar ne? Kako je bilo s tem? Veste, dejansko je tako, da Nemci so našli, to spravi nacisti so našo družino izgnali v Srbijo, ne? In nevarnost je bila, meni je se posrečilo 24 ur pri zbežati, tako da me niso nacisti zgrabili za svojo sovjetsko fronto v Mariboru. Maribor so imeli nacisti za nemško mesto, ne? Vtepli so se enostavno v glavo, da je to nemško mesto, ne? In so iskali nas, mlade fante, da nas spuščajo za, kaj se te reče, kanonski futer, neko smo rekli v Ljubljani, v Mariboru. In jaz sem zbežal 14 ur prej in s ponarejenim potnim listom. In družino so pa, oče je bil najprej obsojen na smrt, potem pa so smrtno kazen spremenili v izgnanstvo v Srbijo. In seveda v Srbiji so nacisti skušali dobiti v roke ljudi židovskega pokolenja. Ne, ne? In takrat to so naše družine bila nekje v gorah, primitivne razmerah, postelje ni bilo, kaj se reče, mize ni bilo in tako dalje. In okn ni bilo, to so bilo samo kakšne odprtine v tistej starih hiši. Ampak tam kakšni župnik je bil pa odločen, da bo mama pa moje dve sestri vpisal v kaj se reče, tisto knjigo, ki imajo, krsto knjigo, ki imajo, da v vsaki župnik mora bi imeti, ne? In tam jih je zapisal kot katoličane, ne? Tako so si lahko rešili življenje. Ne? Vaš oče je bil v tistem času predstavnik podjetja Singer. Ja. Kaj je to pomenilo? Glejte, on je, ko je bila vojna med Nemčijo in Jugoslavijo, ne, je on seveda kot
zavedene Slovence, je bil poklican v vojsko in se je boril. In to ni samo umevno, ker kar nekaj Nemčudrek je bilo v Mariboru, ne? In ti so pobegnili, ali pa se niso hoteli boriti, ne? Oči se pa borijo in to so mu zamerili, ko so zasedli Maribor, ne? In se ga obsodili na smrt. Potem pa vse obsod po celem svetu najdeš dobre ljudi, pa en izmed nacistov je rekel sodnikom, ki ga obsodili na smrt, pa gledajte, mi Nemci tudi se borimo za domovino, ne? Ne? Pa nismo obsodili na smrt, ne? Pa iz tega razloga, ne? So ga pomrstili, ampak so spremenili v izgon Moskvega. Jaz sem to nepoznal, spoznal, ker med vojno nismo imeli stika. Ne? Jaz sem bil na drugem koncu sveta, oni pa v Srbiji. Ne? Nismo imeli do konca vojne, ješ, 3 leta, še pol vojne nisem vedel, kako je s njima živio ali pa ne. Vi ste brat pokojnega, nepozabnega ilustratora in karikaturista Božota Kosa. Sta se vidva zmenila, da bo on šel s podobo, vi pa s črkami? Kaj, tale brat Božo? Ja. Sta se dogovorila, da boste vi se posvetili poeziji, on pa podobi, sliki? Ne. Kako mislite? Še malce bolj konkretno. Zanimivo se mi zdi, da je eden od bratov, se pravi, vi ste se posvetili poeziji, vaš brat pa sliki, podobi. Ne, on je bil... Ste se kdaj pogovarjala o tem? Karikaturist, ne? Ja. Ne? Eba, kot karikaturist najbolj je bil... ga je zanimala seveda umetnost tega, ne, karikiranje, ne. Sem mi večkrat povedal, da je ni vsak, ki se ima za karikaturista. To je karikaturist. Je rekel res umetnik, ne, na tem področju, ne. No, v tem sva si sorodna, ker jaz pa seveda gledam na poezijo z podobnega stališča, ne. Ni vsaka pesem pes. Torej, na Japonskem ste že skoraj 60 let. Ja, 58 let. 58 let. Velikokrat, v bistvu nekako živimo v stereotipnem prepričanju, da so za Japonce bistvene tehnične pridobitve. Ampak vi pravite, da je za njih osrednjega pomena kulturna podstat. To je, ja. Ampak kultura, če razite to splošno besedo, kaj bi vas zanimalo po to besedo, posebej? Ker kultura je pa celotno japonsko življenje, je tako lepo urejeno in je vsaj, recimo, stališča javnega življenja, ne, vse je tako snažno, je vljudno, precizno. Zasebno življenje seveda pa niso zmeraj tako urejena, kot je javno življenje. Ne? Javno življenje je pa nič važno, ne? Ker tam se pokažeš kot pojedinca človeka. Ne? In oni čutijo, da morajo do sočloveka imeti res veliko človeške razmerje. Ne? In zato mi tujci so, nas tujci imajo radi Japonci. Zakaj pravijo, da je menda? To gre na stoletje nazaj skoraj v prazgodovinsko domu, ampak je dejstvo, da morda manj spoštuje črnce. Morda. Zdi se, vse vidi se tako. Ampak zdaj so se tako navadili na črne Amerikance, ne, da ni več tega problema, kot je bilo neprestavno, pa drugi svetovni vojni, tako pa je bilo tudi problem. In nas Belce pa enostavno spoštuje, če znaš Japonska ali ne. Belci pa nišče so dobrodošli. In zato bi se rekel, se splača iti na potovanje, čeprav pošta nekaj, stane nekaj, ne, ampak se spravo na Japonska enkrat bolj, ne. Jaz to je posebne proste izkustvo, ne. Japonci, menda, popravite me, če se motim, ne poznajo našega krščanskega greha. A to pomeni, da tam nihče ne greši? Najprej je seveda treba vedeti, da čutijo se bolj šintoiste kot pa
budiste. Ne? Seveda dejansko je treba, da če vprašaš navadnega konca, tudi šolanega konca, če pride do tega, to je delikatno vprašanje, ponavadne, nekaj ne postaviš, ne? Kakšne vire ste hvala, tega ne vprašaš. To tudi ni ljudi. Priješ okrog, previdno se bližaš temu problemu, ne? In z drugim besedami ga vprašaš, kako je to. Najbrž, naprimer, kaj mislite o pogrebu, ali pa kaj mislite o če pride do tega, ne? Kaj mislite o, naprimer, o zakonu in tako dalje, ne? Ponovali, ko pridemo skupaj, ne govorimo o tem, zato so stvari, ki zahtevajo, razumeš, jasno stališče, ne? In tega se bojijo, tega, gre okrog, okrog, razumeš? Saj, razumeš, ker niso šolani v tem smislu, ne? In vprašaj, kot sem rekel, vprašaj, kaj se šentivisti, kaj pomeni to? Ja, starši so bili šentivisti, pa sem tudi jaz, razumeš? A se tudi budiste čudi. Veste, vsak 10 let moramo mi vsi, ki živimo na Japonskem, izpolniti določena vprašanja, ki jih stavi vlada nam na polni, na vprašanjih polah. Ne? In tam je eno vprašanje, katere vire ste. In več kot 80% Japoncev odgovori, mi smo šintuisti in budisti, ker ne bo za razliko, razumeš. In človek tako rekel, veste, šintuisti, zanimivo, da šintuisti je značilno, da so prepričani, da njihova duša, da imajo dušo prvič. Drugo je, da ta duša izhaja iz dežele duhov, duhove imajo za božanska bitja. Ampak, kot predstavljali mladih, ta božanska bitja se ravnajo, se obnaša kot mi ljudi, pa še slabše. Se dosti, da ti spoh ne veri za to, zroveš, ne veri, te stvari, ne misle, stare kronike, ki to opisujejo, ne, da? In so spet popolnoma prepričani, da grejo nazaj v to deželo bogov, ne, ko vrejo, ne, ampak, tu zanete, ampak, če so napravili kaj narobe in niso napravili pokora za to, imajo tudi besede za pokora, tako ne, ni tako močna kot naša beseda pokora. Naša je potem, če tega niso dovolj popravili, ne, v življenju, potem morajo za to trpeti v, ne, ampak na koncu pridejo v nebesa, mi bi rekli, da nebesa je seveda deželo tistih božanskih biti, ne, ne, torej oni točno poznajo, imajo besede, nimajo pa te stroge besede, kot je na kateri prevajajo besedo greš, cumi. Ne, tega se, to je premočna beseda, ne, pa imaš, naprimer, pregrešen ali pa napaka, ne, tako, takšne, bi rekel, mehke besede, no, je to, ne? Ampak se zavedajo tega. Imajo, tako, človeška, razumeš, da se nekaj možeš. Se mi zdi, da imajo lažno. Zato je tega ni, ne? Ampak je seveda razlika, kako to umiraš, ne? In seveda, svet je problem jezika. Če moraš znati dovolj japonščine, da lahko pravilno prebereš, ne? In dosti ga se izogneš raznim nesoglasjem, če res veš za pravo besedo, ne? Če tisto uporabiš, je reakcija na strani Japoncev pozitivna. Ne? Tudi, če gre za prve zelo delikatne stvari, ne? In govorimo o nekaj zmera, približno, se bližamo tega, ne? Ne greš direktno, ne? Ne? In oni to razumejo, ne? In če imaš takšno, če lahko rečem, taktiko, ne? Potem se dobro razume s njim. Japonci imajo dobro taktiko, mislim, da imajo tudi lažjo pot, da pride v nebesa. Glede na to, kar ste povedali, se zdi, kakor da Japonci lažje pridejo v nebesa, kot mi se bolj mučimo. Se pa veš, ko vražate, pa ne bomo ti postavili. Za vas... Je težje zanje, kot za nas. A to je problematično vražanje. Za vas pravijo, da nimate japonskega obraza, ampak japonščina je pa japonska. To je pa razlika. Budisti imajo boj pekla, ne?
In tudi pri budistih samih moraš razločevati, za katero sekto gre. Veste. Nekateri imajo, naprimer, pojem pekla, kot vsaj tisoč ali deset tisoč let. Ampak budisti grešno besa, to je zločin tam. Nimajo pekla, nimajo pojma pekla, ki traja in traja, razumete? Nekateri budistih sekte sploh nimajo. Na mesto tega seveda moraš, je spet tale, nekaj moraš napraviti, da popraviš svoje napake, tudi, ne? In nudijo razne sreče, metode, naprimer, da se zatekaš k enemu izmed tistih 100 000 budističnih svetnikov in prosiš za pomoč, naprimer. Amida Buda je Amida je en izmed tistih svetnikov, ne? In tista beseda Buda pomeni enostavno, da je Budov spremljevalc ali pa v budističnih nebesih poleg njega in posluša prošnje tistih, ki se obračajo k njemu. To so razne metode, ampak tudi oni razumejo, ne? Da gre pri Japoncu kot pri kakšnem drugim človeku, ne? Zaprašanje, kaj moramo v tem greši, ne? To je, kaj se ti zgodi s tebo. O tem bi se lahko dolgo pogovarjali, se bomo tu o kakvi drugi priložnosti, dolge razprave. Zdaj bi vas vprašala, kako ste ohranili, glede na to, da živite na Japonskem, že skoraj 60 let, stik z materinščino. Vem za vašo dolgoletno korespondenco z lanskoletnim Prešerjevim nagrajencem, gospodom Simčičem. Ampak kako ste vi ohranjal stik za slovenščino, da ste lahko pisal slovensko poezijo? Ni problem, zelo veste. Ni, zakaj ne? Dokaj, če se čuti slovenca in če nimaš problema z, velikega problema s tujim jezikom, razumeš, to je slovenščina, živi v tebi, razumeš? In zanimivo, mi Slovenci imamo čudovite glasove, ki nam pomagajo, to spravi obilico glasov, ki nam pomagajo, da se z lahkoto naučimo tujih jezikov. Zimite, naprimer, Japonca. Japonci ne morajo zgovarjati besed, vsaj ne z lahkoto, naprimer, dva konzonanta skupaj, ne? Saj to napravi njihovo angliščino, japonsko angliščino, recimo tako. Glejte, mi imamo, pa nas, za nas Slovenci, ni to problem. Tako je tudi slovenščina lahko podlaga, vsaj pri Japonci, tudi za kitarščino, podobno, ne? Ker se lahko z lahkoto poslušiš tistih glasov, ki odgovarjajo določen glasov, naprej kitarščine, korejščine ali pa japonščine. In jaz v tem nisem vedno vključeno velika problema. Potem uči se japonščina, ampak v tem je ostala slovenščina. Misliš, posebno v začetku, preden se zmožem misliti v japonščini, to pa moraš posneje napraviti, je misli slovenščini, jasno. In potem prevaj, zato v začetku časa, traja nekaj časa, preden lahko to prevajaš z lahkoto. Kaj se temu pravi, možanski kompjuter ne deluje tako hitro v začetku, ker možeš vse prevajati. Ampak počasi se potem navadiš na japonski način mišljenja in ko govoriš Japonce, moraš misliti po japonsko. Ker če začneš, naprimer, po slovensko, pa moraš tisti stave, ki ga imaš, prevesti v japonščino, ne? Potem bo moče biti sigurno, ali si ga prav prevedel, veš? Potem dosti ga deponce ne gledajo, kar vedo, kaj je moče povedal, da je. So zelo vljudni, v začetku prav, o, ni problema, vi govorite krasno japonsko, čeprav znate samo nekaj pozdravo, razvede. Ampak, poslednje pa vidiš, da tvoja japonščina ne zadene oči, pri očeh se mi gledamo iz obraza v obraz. Ta način govorimo na japonske, ne? In če tega ne napraviš, se potem nekaj narobe s tvoje, razumeš? In tudi če tujim človekom tako gledaš, nekome učim, potem ako govoriš japonsko, pa vidiš, ali se ob tvoji besed zasvetijo, ali pa ne. Če je obraz takšen, kot je nekaj vrste maska, ne? Potem pomeni, ne, nisi prav povedal, kar si povedal, ne? Zdaj, ko si z njimi prijatelj, ti pove, jaz, ko vidim, da se ga polomijo, kaj pa je napak, ja, veste, mi
tako povemo to stvar. Vsi so komunistko zaušli, drugi za drugič. Ampak je tako, da slovenščina ti res pomaga in ne vidi, ne zgine s tebe. Posebno, če sem primer, zato ker si sam bereš morda stare slovenske knjige, ne? Ampak bereš slovensko. Ne? In potem pa seveda, če imaš možnost pisati, ne? Slovensko pisati, ne? Enako, je odhrani svoje slovenščino. Ne? Potem, če dobiš, na primer, dostop do zdaj modernih slovenskih časopisov, ne? Enako te ohranite stik, ne? Ohranite stik slovenščino. Tako da v tem ni problema. Ko smo že pri privajanju, in to je moje zadnje vprašanje, vem, da ste bila v klasični gimnaziji sošolca z gospodom Vjekoslavom Grmičem, nekdanjim pomožnim škofom. Kdo je znal boljše latinske glagole deponentnike? Kdo je bil boljši? On je bil boljši, jaz sem daj. On mi je enkrat pomagal, videla smo bila odličnjaka in sva sedela v zadnji klopi in enkrat pri zadnjem odločilnem izpitu mene je ušla, mislim, nisem se mogel spomniti ene besedo, ena beseda za eno problem. In pa sem čisto tiho povedal, povej mi je tako da. In mi je povedal in ni bilo problema. Jaz smo še, ko sem ga srečal po dolgih letih tukaj v Mariboru, sem mu zahvalil, pa morda ja mu pozdravil, da to, jaz smo dal roko, pa smo se pozdravili, ampak najbolj še pozdravil na tale incidente. Jaz pa še zdaj hvaležen za tisto, kar me je rešilo, da je vsetko odličil. Vaše besede. Ja, še nekaj, oproščam se, da ste imeli tako vprašanje, da sem jaz moral, vsi ostali so morali. Jaz imam še veliko vprašanj za vas, ampak jih bom pol postavila. Veliko jih imam, še 7. Gospa Alenka Soter je dobitnica nagrade Prešernovega sklada. Alenka, rodili ste se v umetniški družini, diplomirali na Akademiji za likovno umetnost v Ljubljani. Vedno ste imeli radi slikarstvo, še posebej ljuba vam bila od nekdaj renesansa in renesančni umetniki, v otroških letih pa so bila za vašo dušo neprecenljiva dela gospe Marlenke Stupice. Poleg likovne umetnosti vam je najbližja književnost. Nekoč ste rekli, če ne bi slikala, bi morda pisala in pišete. In slikate. In vendar ste našli ustvarjalno področje, kjer lahko obe ljubezni združuje. Ilustracijo. Ne morem se izogniti temu vprašanju, da je vaš oče bil kipar, učenec Borisa Kalina. In zdaj me zanima, kako je bilo s temi cvrtimi jajčki? To je po pripovedovanju res. Moj oče je bil učenec, privatni učenec Borisa Kalina, zato ker je imel poseben talent, so opazili, da je izredno talentiran kot majhen fantič in Boris Kalin ga je preizkusil v svojem ateljeju za Bežigradom, kjer je tudi moj oče bival in ugotovil, da ima fant res posebne sposobnosti in ga je vzel v uk. In njegova naloga je bila pri Borisu, da zgnete glino, kar je posebej težko delo za vsajskega kiparja. In pa za malco je pa dobil tudi za to pomoč, da bo pa odcvrta jajca. To mi je oče prepoznal. Je še vedno tako z vajenci danes? Vi ste imeli take vajence, ste učence? Ja, v te likovni umetnosti, predvsem slikarstvu, je bilo včasih običajno, da so se učili slikarji oziroma slikarke, tudi kasneje v ateljeju slavnih ustvarjalcev in so tako pridobivali voščine. In jaz mislim, da bi bila še danes to dobra varianta za te vrste poklicov. Je samo ta nujnost, če hočete ideje, podobe zaustaviti? Torej, tiste ideje, podobe, ki vam šinjajo skozi možgane? Ja, sigurno je potrebno ta stalen dialog s sabo in tudi neke vrste branje svojih misli,
verjetno se vsak ustvarjalec pridobi veščino, da zna ujeti trenutke, ko prihajajo te ideje na svetlo. To so ponavadi samo trenutki, tiste trenutke nujno ujeti in zato, ker postanejo vodniki. Ker ko greš v ustvarjalni proces, začne vožnja po makadamu, lahko odpeleš v eno ali pa drugo smer, te vrže in če ti ne ohraniš tiste osnovne ideje, ki sem imel na začetku, kot sem jo prej omenila, ne, lahko končaš bo vekje, ne. Siguren pa ne, to kakšni dobri umetnini. Ne. Lahko pa tudi, no, kakor sem so. Razmišljala sem o tem, ko sem se pogovarjala z vami pred tedni, katere ilustracije, katerih pravljica vam bile najbližje, kot deklici, trnučica, palčica in potem sem se spomnila, ampak mogoče je bil po celo tudi Tom Sawyer. Sem se zmotila, ne? Ne, siguren sem na pravljicah, ne, pri teh klasičnih, ne. Trnulčica je bila moja ljubljenka. To sem se vedno želela in najbolj mi je bil pa všeč tisti prizor, ko so vsi na gradu kamenjeli. To je bilo pa, ne, to so nekaj tako nenavadnega, da se lahko, da se je na nek trenutek vse ostavilo in če se ni več gibal in ta prizor me je vedno fasciniral. Kako ste rišete v oblike majhnih črtic? Zakaj črtica kot forma? No, črtica je samo eden od mikrodelcev. Sem že večkrat omenila, da me navdušuje tudi druga področja, tudi znanost in med drugim tudi evolucijska biologija. Se pravi sistem, kako se gradi organizem in men sami je ilustracija neke vrste simbolni organizem, ki ga ne glede na to, kaj podoba pripoveduje, usporedno gradim kot tak. Ne. To se pravi, tudi narava postavi simetralo, konstrukcijo, potem na ta človeški ali pa živalski organizem začne obešati drobne, z drobnimi celicami, pač zgradi naprej in to časa, da pride do neke točke, kjer zadeva postane, preseže tisto gradnjo in postane živo bitje. In to si tudi sama želim, da so moje ilustracije, kar poleg tega, da sporočajo stvari, tudi neke vrste živa bitja. In so. In so. In so. Ja. V tem smislu vas vprašam, kakšna mora biti ilustracija, ki ne potrebuje komentarja? Torej, kakšna je vrhunska ilustracija, ki ne potrebuje komentarja? Zapravo, ilustracija v svojem bistvu je neke vrste hibrid. Vsebuje besedilo in vsebuje sliko. In na najbolj skrajnem koncu je tista ilustracija, ki stoji samostojno ob besedilu, se pravi, in hkrati ima na eni strani besedilo in na drugi strani ilustracije knjige, če si predstavljamo ilustracijo, ki ponovi tisto, kar je v besedilu zapisano. Potem pa lahko potujemo po raznih oblikah ilustracij do njenega skrajnega konca, kjer je pa besedilo skrito v sami ilustraciji, v sami vizualni podobi. Se pravi, vedno pa je pri ilustraciji tekst prisoten. Žal, tukaj imamo neke slike, kajti če bi vam pokazala to sliko, bi takoj razumeli, kdaj, v katerem trenutku se to zgodi. Tukaj potem je že ometi, se pa ta hip ne spomnim, da je tri spodobe, kako bi zadeva opisala. Mogoče, da je to naredila. Mogoče še razstavi, mogoče.
Absolutno ste vsi vabljeni na razstavo Alenke Sotler, jaz sem kar na nekaj, so izjemno zanimive. O kreditih zdaj danes ne bova, čeprav vem, da pripravljate projekt, družbeno angažiran projekt o kreditih, mogoče na kratko, Alenka. No, o dolgu pravzaprav. V bistvu ne o dolgu, ampak želela bi za eno knjigo, mislim, za eno novim ciklom ilustracij upozoriti na to, da zadolženost ni samo finančna, ampak je tudi časovna. Mi vsi smo za določen čas zaradi kreditov izgubili svojo svobodo. Tega se moramo zavedati. In tisti trenutek, ko nek uradnik, nek urad na naši državi napiše neko zahtevo po nekem plačilu, neki položnici, do tistega trenutka, ko to položnico mi ne plačamo, nismo svobodni. In rada bi pač opozorila na to, da imamo našega časa vse manj. In zaradi te, in da pravzaprav s tem časom, zadnje čase delamo našim človeškim časom zelo grdo. Vsak nam ga jemlje, vsak ne zavedajoč se, da ko nekaj plačujemo, plačujemo dvojno, kot sem rekla. Prvi scenarij, drugič pa se s svojim časom. Časa pa tako prijetno bo gospod, ko se to potrdil, je malo. In človeško življenje je nekaj najbolj dragocenega, kar imamo. In no, mogoče sem že predolga na to dimenzijo bi rada opozorila in ga zahtevala nazaj. Ukradli, da se ga moramo nazaj izboriti. Pokaži jih obresti, koliko je obresti? Mislim, obresti so... Se jih da izračunati. Se jih da izračunati. Tako. Hvala lepo, gospa Alenka. Režiser Jernej Lorenci, dobitnik nagrade Prešernovega sklada. Že v šolskih letih ste režirali prve prizoritve in kot dijak ustanovili svoje društvo Mrtvo gledališče. Na GRFT ste leta 1996 režirali diplomsko predstavo Sofoklejevo Antigono. Leta 1997 so ustanovili gledališko šolo Prve gimnazije Maribor. Od takrat dalje ste delali v slovenskih, hrvaških, bosanskih gledaliških ter bili nekaj časa v umetniški vodje gledališča Ptuj. Leta 2006 ste postali asistent, leta kasneje pa docent za področje gledališke in radijske režije na GRFT v Ljubljani. V zadnjih dveh letih ste bili zelo nagrajevani dve vaše predstave Nevihta, produkcija MGL in Ponorela lokomotiva, produkcija SNG, drama Ljubljana. Nevihta je z Borštnikovega srečanja leta 2012 odšla z 9 nagradami, mislim, da je to rekord, tudi za najboljšo režijo. Leto kasneje pa z Beograjskega gledališkega festivala Bitev z nagrado za režijo. Na Borštniku je lani slavila Ponorela lokomotiva, ki je prijela nagrado za najboljšo prizoritev po izboru žirije. Še malo. Sebe ste ob neki priložnosti izrisali v nekaj stavkih. Rojen v Mariboru, hodil k verouku. Gledališče prišel v dramskem studiju Vilija Ravnjaka, ki je za vas najboljši gledališki pedagog. Na Ljubljanski akademiji študirali gledališko režijo, diplomirali, zasvojeni ste z romanom, bili poročeni, delali po Sloveniji, na Hrvaškem in v Sarajevu, ste muslanofil in tibetofil, včasih radi potujete, naprimer takrat, ko začutite potrebo po kraji z močno versko tradicijo, Bližnji vzhod, Jeruzalem, Tibet, Mehika. Vaše besede citiram. Nikoli nisem verjel v revolucijo, avantgardo, prevrednotenje vrednot. Moj ritem je zelo počasen, česar se včasih bojim, vendar vztrajam. Tudi v novo gledališče ne verjamem. In ne v to, da lahko gledališče nastane iz odziva na drugo gledališče. Vsako mora nastajati iz sebe, ljudi, ki ustvarjajo v njem. In prvo vprašanje bo. V zadnjih letih si pobral vse Borštnikove nagrade. Ne, mislim.
To verjetno ni enostavno. Kaj pa vem? Vse enostavno. Niso tako velike, tako da. Pa ni to znarja. Ja, vse veš, mislim, s temi nagradami izmere, najverjetno bi se strinjali z mano, je tako, da, da seveda vsaka po sebi godi, ne? Hkrati pa so malo tako hecne, malče neresne, predvsem imajo radikalno omejen rok trajanja, ali pa je omejen rok trajanja veselja, ne, ali pa celo ponosa. In ne vem, mislim, da se čutim kar malče krivega, izmere tudi za vsako nagrado, če rečem pošteno. Tako da je ena dvojnost. Ampak zdaj sem že to bo en teh paradoksov, tako sem zdi, da vse sestavljeno že po defaultu, tako kot računalnik, nula pa ena, pa ženska pa moški pa tako. Tako da sem zdi, da ni je malček lažje, no. Sprejemam, da je igra sveta, pa takšno. Si se navadil nagrad, hočeš reči. Ja. Ja, pa tudi malček, no. Ja. Igralci so mi rekli, da se zelo radi pogovarjajo s tabo, kot režiserjem, ampak jaz sem razumela tudi kot človeku, torej, ko je konec vaj, ko so zagate, ko so kakšne težave. Misliš, da je dobro, da režiser veliko deli z igralci? Jaz vse, kar bom rekel, bom govoril samo v svojem imenu, seveda. Ne? In zame, ja, zame je to ključ. Jaz namreč verjamem, da jaz protokolarno sem kao režiser, ne? Ampak v bistvu, ko začnemo delati predstavo, jaz nisem režiser. Mislim, da si moram prislužiti, recimo, ta naziv vsakeč znova. Ne? In torej vstopamo v kaj, v polje nekih srečevanj, srečen. In jaz ne moram stopiti na nekakšen drugačen način, kot seveda osebno. Tako kot je gledališče, moja osebna nuja, potreba, fantazma, tudi frustracija včasih seveda. Ne? Mislim, če ne odpiram teh kanalov in verjetno delam teatr zaradi tega, ne zato, da bi govoril o svetu, kak je, ali pa zato, da kar nekaj vem o svetu, če se drugi ne vedo, pa bi darat, ne vem kaj, razsvetljeval, nič od tega ne drži. Drži pa samo ena stvar, ki smo pravzaprav pogruntali šele v zadnjem času. Ne? In ima veze s tem osebnim. Da pravzaprav je moja edina dolžnost kot režiserja ta, da ustvarim okoliščine, ali pa se trudim ustvariti okoliščine, v katerih bo za začetek mene manj sram. Manj sram pač raznih razsežnosti sebe. No, in seveda tudi, da skušam omogočiti to polje ne, ustvarjalne brez sramnosti tudi ustvarjen. In ja, za moje pojme, gre v teatru izrazito za osebno in medosebno srečenje. In čisto nič druga. Malče bom intimna. Zakaj te vleče na romarske poti? Si, imaš kakšno posebno doživetje? Jože že kašla, on bo tudi povedal svoje. Zdaj, iskreno, že nekaj časa nisem bil, odkar sem dobil prvega otroka, a drugega dobim čez dober mesec. Ma ne, tudi to je ena dvojnost, se mi zdi v meni, da ne verjamem sicer v Boga, prostite, Gospod, In se mi zdi, da vse, kar imamo, je to življenje in v tem življenju imamo nekaj zelo dragocenega in prekletega hkrati in to je pač malo drug drugega. Me pa že od nekdaj obseda pač, ja, ta neka sveta mesta, kaj je to v človeku, ali pa kaj je to v nekih prostorih in Jeruzalem je sveto mesto, brez dvoma. Tako sem bil tam, to je čist noro, to je tako, kot bi bila kar prijemal luft, mislim, te energije, Tibet podobno. In ja, zanima me, sploh v moji prejšnji fazi režije, ki bi lahko rekel, da je bila neka recimo ritualno mitopoetska, takrat sem bil čisto obseden z mitologijo, z ritualnostjo, z religioznim, luminoznim, transcendentnim in tako dalje. In sem to skušal tudi delati v teatru, pol sem se tega naveličal, oziroma samega sebe, potem sem se naveličal. Ja, nekaj preprosto, nekaj me gnalo, hotel sem malo videti, kaj zdaj o tem mislimo, kaj zdaj razmerjem recimo auditivnega in vizualnega, zato moje predstave postavijo zmeraj bolj auditivne in so manj vizualne. Mislim, učim je fora, da je pravoslavje zadržalo, ne, dogmo recimo ikone, pa je že Andrej Rubljov
bil v Firenze, ki ni vedel za perspektivo. In se mi zdi prav, in se mi zdi lepojno, in inspirira. To, kar je iz starih Grkov šlo, mislim, iz Rima prilezli, se mi zdi bolj. In ja, mislim, sploh ta Bližnji vzhod, tam sem bil precej, ja, se mi zdi, da ima to nekaj veze, no, s tem. In da se to potem leta kasneje ne maram racionalizirati, čeprav zdaj govorim precej racionalno. Mislim, da se je to poznalo tudi bolj v mojem teatru in moji percepciji sveta in kaj ono, kar je važno. In ja, v mojem teatru bom še bolj peli, muzicirali, dragi kolegi, veselje vas je bilo včeraj gledati in vam zavidam, ker nimam praktičnega pojma muziki, nažalost. No, tako, pač me žene. In ja, sem hodil v Verouku, pa sem pol rato ateist pri 12-ih, pa nacionalist, pa s prvo punco da se razšla, ker je ona bila Bosanka, jaz pravim kao Slovenc, in sem jaz hodil tudi, kar ne matura, da se zavrti zdravljica od Francov, lačnih Francov in prosto se je s prvo punco razšla iz ideoloških razlogov. Katastrofa čista. Po pa sem se sam vrno spomenil enega krasnega župnika, kar pa je lepo, da smo pa tam delali vse od tibetanskih meditacij do teatra in tako dalje. In bolj prek njega se mi je svet začel zlivati v neko celoto in bolj še vidi ravnjak in tako dalje. Vse me zanima. Hvala, Ernej, tvoja predstava se nam v užitek. Hvala. Vesnica. Igralka Vesna Trnaščič je dobitnica nagrade Prešernovega slava. Veljaš za eno izmed redkih vsestranskih igralk v slovenskem gledališkem prostoru. In to so mi potrdile dve igralke, in Nataša Barbar Gračner in Polona Ljubočere. Torej, zelo si cenjena med kolegicami, kar je malce nenavadno, ker gre bili pokrat za fušijo. Pri tebi ne. Tvoja prva profesionalna vloga je bila v gledališču Zato na Ptuju. Vloga Krčmarice v istoimenski komediji Petra Turine v režiji Sama Strelca, kjer že malček hitim. Takoj po končanju akademiji si bila tri sezone zaposlena v slovenskem stalnem gledališču v Trstu. Sodelovala si še slovenskim ljudskim gledališčem v Celju, gledališčem Ptuj, Ljubljansko dramo, Primorskim poletnim festivalom. Med tvoje pomembnejše vloge sem uvrstila Natašo v Treh sestrah, Lizeto v Igre v ljubezni na ključju, Nevesto Malomorščanska svadba, Natalijo Popovo v Medvedu, V dveh matičkih, enkrat si bila Nješka in drugič si bila Micka. No, se v redu. Ampak Ivona v Ivoni princesi Burgundije, Edith Piaf, Nevesta Malomorščanska svadba in Nora. Kaj so mi še povedale tvoje kolegice? Kje so teksti? Koliko tekstov morajo natisniti zate, ko začneš vaditi, ker vsak teden enega zgubiš? Te delaš trenutno z Jernejem. Imaš tekst? Ja, ene tri imam že doma. Dva imam v gledališču in kakšen se še tiska posebej. Ampak kje te vadno zgubljaš? A jih v avtu pustiš, ti padejo iz toga? Ja, posod jih zgubim. Jaz jih zgubim povsod, jaz ne vem, jaz to je prekletstvo, jaz sem teksti. Verjetno tudi zato, ker imam ta problem, da jaz se ne učim teksta, ne, doma. In potem tudi nimam potrebe, da bi zdaj razmišljala, kje imam jaz ta tekst. Je pa res, da ga včasih pa rabim, ne, v gledališču. In takrat je tukaj naš inšpicient, Ciril, ki poskrbi za to, da jaz dobim nov tekst. Oziroma ga za mano nosi, no? Oziroma mu ga kar pustim zadnji čase. Ja, tako da malo šparamo na papirju. Lepo si se to zrihtala. Si v sebi, torej Edith Piaf in Marlene Dietrich. To sta dve tvoji res istopajoči vlogi. Si bolj Edith ali bolj Marlene? Ja, mislim,
Verjetno bi lahko rekla, da sem bolj ljudi, zato ker... Ne, ti si bolj Marlen. A, sem bolj Marlen. Hvala. Edith je, ali bom pa tako postavila, no? Edith je bila bolj, bolj res moja in mogoče je tudi zato toliko bolj čutam in tudi je bila del naše družinske zgodbe. Oče je bil producent in tekst napisal, moj brat je sodeloval zraven kot tonc, moja mama kot organizatorka in varuška mojih otrok. Tako da, to je bil tak družinski projekt in zaradi tega mi je verjetno tudi toliko živelo. A moj prvi, seveda, samostojni projekt. Seveda. Galnivo, kako vedno meniš mamo, ko se pogovarjamo? Mislim, da sem te nekoč vprašala za, o zgledih ženske v tvojem življenju. In predstavljala bi si, da bi boš naštela celo paleto igralk. Ampak si rekla, moja mama. Ja. Ja, zato ker pač moja mama je bila meni vedno kot ženska zgled. Vedno sem si želela nekoč postati taka kot ona. Je tukaj? Ja, tukaj le, je tam le. Ona je bila vedno ta popolna mama, ki mi je bila vedno na razpolago in je še vedno. Tako da ne vem, če bom kdaj dosegla to, je pa to moja težnja k temu. Kaj imaš najraje v gledališču? Kaj vzameš sam? Zdaj, zelo odvisno, ne? Včasih so kakšne predstave, kjer mi največ pomenijo vaje. In zdaj dejansko, če bi razmislila, kaj mi je najbolj pomenilo, mi je v bistvu najbolj važen proces dela, se pravi vaje. In če se imamo na vajah fino, če je ustvarjalno vzdušje, mi je to v veliko veselje. Ne glede na to, kako potem publika sprejema to predstavo. Smo delali veliko predstav, kjer sem blazno uživala med vajami in tako, pa publika mogoče ni tako zelo dobro sprejela in obratno, ne, da sem zelo trpela na vajah in je bilo grozno in je potem publika čez znorela za temi predstavami. In bi lahko rekla, da so vaje ta del, ki mi je najbolj pomemben in mi največ pomembno. Prosim, da se ne boš užalila, ampak prišepili so mi, da imaš eno posebno željo oziroma prošljo do mestne občine Kranj. Ne boš več priložnost, glede na to, da si bila nagrado, da ti uresničijo. Poskusimo. Ja, imam res, ja. Ja, v publiku gledam sedijo. Se ta prošnja je zelo mehna, je taka kvadratna, mehna, tako pravokotna v bistvu. Bele barve. To je prepustnica za svoje jedro. Da, če bi me to občina odobrila, ne, kot častni nagrajenki Prešernovega sklada, ki me zelo razveselijo. Bomo še mi rekli, ko še bo besedo, pa bomo še koga prosti, da prosi zase. Hvala lepa, Vesna. Jože Možina, dobitnik nagrade Prešernovega sklada. Jože, sem natikala sva kolega, si zgodovinar in novinar in nekdani direktor Televizije Slovenije. Si avtor televizijskih dokumentarnih filmov Dosije Milošević, Zločin, ki ne zastara, Zamolčani, Uročeno zavetje, Čas vojne, Slovenski plebiscit in Petro Opeka, Dobri prijatelj. Seveda si poleg tega tudi avtor neštetih TV novinarskih prispevkov, ki pa jih novinari, ko nas mine nadostno zagnana ambicioznost in slaveželjnost, nehamo šteti. Ali pa ne, si kdaj kot otrok razmišljal o slavi?
Jaz sem. Veš kaj, razmišljal sem o slavi, tudi mi ni bila tako tuja, ampak sem bil prav kot otrok in tukaj sem čisto iskren, izredno sramežljiv. Tako da bi že bil slaven, ampak ne bi pa bil, ne vem, izpostavljen tej slavi. To si se tako zagonetno povedal. Ampak si slaven. Kaj imata skupnega Jože Možina in Pedro Peka? Sta se kdaj pogovarjali, na kateri točki na človeški ravni sta se povezala? Mislim, da sem vendarle človeka na dveh nivojih. Eno je, da smo si vsi ljudje enaki, bratje in sestre, da je glede na to, kje smo in kaj smo. Ampak z tega vidika, kot je bilo zastavljeno vprašanje, pa vendarle gre za pričevalca, za karizmatičen lik, popolno ikono v enem smislu, to je Pedro Peka, in gre za avtorja, ki je pač imel vzgib, energijo, to moč, pripravljenost, da je bil tisti medij, ki je vedenje v njemu prek dokumentarnega žanra prinesel slovenskim gledalcem, pa tudi ga prinesel na nek način v svet, na mednarodne festivale. Se pravi, eno je original, drugo je pa medij, ki ta original prenaša. Ampak ti si imel možnost biti z originalom. Vaš čas, tudi ti si imel original, ki ni šel v montažo. Želiš vprašati, če je kaj od tega originala? Če te kaj svetoval? Če te kaj svetoval glede življenja? Tako jaz. On ne pridiga, ne? Kar je včasih ali pa pogosto se pričakuje, da se tudi posluša v naših cirkvah, pa ne rečem to slabo. Slabo ni takrat, ko nekdo pridiga iz svoje izkušnje, iz svoje verodostojnosti. Opeka ni človek, ki bi pridigal, ampak učiš, srkaš z njegovega zgleda. Potem, kako ne zna biti zloben, zna biti oster, kako je dobrohoten, kako je izredno pozoren do ljudi, sploh čez starejših ljudi in do otrok. Tako vzpostavi nek enakovreden odnos do ljudi, ne glede na to starejši, mlajši in tako naprej. To sem toliko krat videl, zmeraj znova, včasih v enormnih količinah, da sem se tega res navzel. To je redko, kdo je to sposoben. Tudi si zapomniti imena vse to. To je eno. Je oseba, ne vem, nekega trajnega vodiha, ki bi moral biti skamna, da me ne bi vsaj malo pretreslo in spremenilo. Gotovo me je spremenilo premalo, ampak nekaj pa je, no. Malo boljši sem kot prej. Pedro Peka je lazarist, gospod Kos je jezuit in naš novi papež je jezuit. Torej, tako Ignacij Lojolski kot ustanovitelj jezuitov in Vincenci Pavelski sta prav živela v skoraj istem času. Si ti bolj navdušen nad lazaristi ali nad jezuiti? Mislim, da si celo boljša poučena o teh razlikah, kot sem sam. Sem hodila k drugu. Dobro, tudi jaz sem hodila, ampak očitno imaš boljši spomin. Ne vem, če so jezuiti bili včasih papeževa vojska, ne? Seveda so zaradi tega poteknili v enem obdobju tudi krajšo. So lazaristi misijonska družba. Mislim, da gre za dva redova, ki se dopolnjujeta. Tudi dva redova, ki relativno različno funkcionirata. Ampak če poslušam tukaj gospoda Kosa, ali pa če poslušam tudi Pedro Peko, v bistvu vse ne gre za redove, ne gre niti za to, da je redovnika, ne, gre za to, kaj pričuje, kakšne informacije daje od sebe, ne. In sem nad obema navdušen in sem še nad marsikom drugim. Hvala. Nad redovnicami? Seveda, prej, ravno prej se mi je približala gospa, ki mislim, da je tudi sedaj v dvorani, ki je sestra Marije Pavlišič, če sem si dobro zapomnil, to je redovnica, ki sem jo srečal na Madagaskorju nedolgo nazaj, pred 2-3 leti. In to njeno življenjsko pričevanje me je ganilo in dane vsakega človeka do solz. Te redovnice, ki so 2, 3, 4, 5, 60 leti celo nekatere deluje v nemogočih razmerah, v ambulantah, v bolnicah na južnem Madagaskarju. Kaj ne rečem, mislim, to so velike stvari.
To se človek običajno, človek bi se bi obupal v enem dnevu, one pa tam ustrajajo leta in leta. In ne vem, meni je bilo to kot nek pridih nekega svetništva. Za razliko od opeke in misionarjev, ki delujejo javno, ker je tudi javnost tista, ki jih formira in pogojuje njihov uspeh, pa je njihova žrtev in njihovo vključevanje nekako v tišini, v ozadju, ampak zato nič manj močno. Mogoče bi bilo zanimivo poudariti, da je Pedro Opeka Dobri prijatelj pravzaprav humanitarni projekt. Kaj se je zgodilo po predvajanju? In mogoče bi bilo zanimivo slišati tudi anekdoto o treh generaciji žensk, ki se so mu približale. Tako je, ne? To je v bistvu zgodba, ki je segel prek naših glav. Kdo bi si mislil, takrat, ko smo se odpravljali prvič, v bistvu smo bili samo snemalec pa sam, pa še en kolega, ki je šel zraven z organizacijo, da bo z tega prerasla taka zgodba. Ne? Ni bilo nobene posebne ambicije. Ampak dobro, ko je bil film predvajan, se je sprožila neka reka sočutja in neverjetna občutljivosti Slovencev do revščine Malgaša na drugem koncu sveta. In ob zadnjem obisku, ko smo bili od Prekmurja pa do Gorice v Italiji, sve pa tudi v Ljubljani in na drugih krajih, sem bil sam priča neverjetnim stvarem. In to o ženskah treh generacij lahko na kratko opišem takole. Dekletce, staro 6 let približno, je želelo dati 100 evrov za lačne otroke, Pedro Opeke. In mama je na začetku branila, ker tudi ni ne gre za neko premožno družino, je rekla, što je veliko denarja, to je tvoj denar in tako naprej, ki si ga pa zbrala v toliko času. Ustrajala je in mama se je seveda odločila, da je dekle to denar dalo naprej. Drugi tak primer sem videl sam, ko je dijakinja stisnila ob srečanju z misionarjem, ko je stisnila v njegovo dlan prstan, zlat prstan, bilo izredno ganljivo. In tretji primer je pa bistvu ganljiv na drugačen način, tudi bila starejša gospa, ki je mene klicala, je rekla, da ima eno veliko breme, ki bi ga rada oddala. In se rekel, kakšno breme pa je, ja pravi, finančno. Dobro, šli smo potem do nje, slučajno je tako naneslo, da je bil pač čas. In gospa je darovala izredno veliko vsoto denarja. Z besedami, komaj čakam, da dam to breme iz rok in da se začne na drugem koncu sveta graditi hiše za tiste uboge družine. To je seveda posledica pričevanja in harizme Pedra Opeke. Sam sem pa lahko toliko srečen, da sem bil tisti, ki je pač pomagal to zgodbo pripeljati do te točke, da se to lahko dogaja. Nagovorila zgodba Pedre Opeke, ampak mogoče bi na kratko osvetlili, kar mogoče se ne ve, da je pravzaprav festivalska pot filma bila zelo bogata. Zdaj se malo pohvalim. Mislim, pohvalim. Tako je, ne? Včasih je res nekako v domačih krajih so stvari lahko pridobijo neke nenavadne pouspeške. Čeprav se dogaja v izredno ovskih krogih ljudi. Jaz sem bil res deležen, mislim, za hec bom rekel slave, tolikšnega odziva ljudi po predvajanju tega filma, pa recimo tudi včeraj po podelitvi, ker je pač ljudi to res nagovorilo. In še enkrat, hvala Bogu, sem bil pač tisti medij, ki je k temu pripomogl. Ne? Prav gotovo. Ampak v tujini, ko so ljudje pač neobremenjeni, oziroma gledajo pač z vidika znanja in vedenja in svojih občutkov in seveda kulturnega nivoja, ki so ga osvojili, je nekoliko drugače in nenavadno. In spomnim se na festivalu ITN v Los Angelesu, kjer sem dobil nagrado za najboljšega režiserja dokumentarnih filmov in kjer je direktor festivala rekel, sve ta film je nekaj tako posebnega. Tudi meni se je zdelo nenavadno, ker so bili ostali filmi tako drugačni od tega mojega, ampak filmska govorica... Kakšni so bili? Mislim, v čem so bili drugačni? Ja, nekateri so bili zelo enostavni, bizarni, spet drugi, recimo ti zgodovinski dokumentarci, posneti v velikem slogu, z veliko priprave, researcha, kamerami. Vidi se, da je pravilo to, da ni pravilo.
Ampak tisto, tisto kar učinkuje, ne, tisto, tisto, kar sproža rezultat v človeku, ko to gleda, ne, in občutke, ki jih pusti na koncu, je bilo tisto, kar je ta film potem vrednotilo pri teh ljudeh, to je popolnoma jasno. Podobno je bilo v Kanadi, kjer sem dobil nagrado za, za odličnost na področju filmskega ustvarjanja. In še eno bom omenil, ne bom pač tukaj pretiraval, to je bilo pa zadnja v Džakarti, v Indoneziji, prisotnosti predstavnikov indonezijske vlade in tako naprej, kjer sem potem v prevodu slišal, ne, da so opeko primerjali z Matero Terezo. Veste, da je to največja muslimanska država na svetu, film govori seveda o univerzalni humanitarni zgodbi in ljudje so jo sprejeli brez predsodkov, ne glede na to, da je nosilec te zgodbe katoliški duhovnik. Meni se je sam tako potem zdelo, ko sem se nazaj vozil, aha, to je možno v Indoneziji, v muslimanski Indoneziji, žal pa ne povsem tudi pri nas. Dolce sin fundo, bi lahko rekli, slovenski lokalni projekt, dobitniki nagrade Prešernovega sklada. Torej, v prvi vrsti sedijo Matevž Bajde, Damir Korošec, Tomaš Lojn in Davor Plamberger, tukaj z mano, pa so Dejan Tamše, Barbara Kresnik in Marina Goljan. Ste skupaj od leta 1999, je že hotel govoriti? In Frank, se pravičujem. Danes je France, Trjuh. Danes je France, res. Torej, skupaj ste od leta 1999, kot ste zapisali vas druže želja po komornem muziciranju, izvajanju kakovostnih skladb ter raziskovanju novih zvokov tokal. Na svojih izredno zanimivih, predvsem pa ritmičnih koncertih, predstavljate celo paleto klasičnih, etnoloških in drugih tokal, kar lahko pomeni tudi kuhalnice, posode, igrače, avtomobilske zavore, cevi, žoge, žeblje, kladiva, sode, piščalke, raglje. Res se prvočujem, Franci, ker sem te izpustila. Vedno sem tu in danes od 10. ure ste imeli že en koncert v Slovenski filharmoniji. Kako je bilo? Dobro večer. Ja, slovenski tokalni projekt od samega začetka veliko časa in truda in znanja nameni otrokom. Danes smo imeli tradicionalni koncert v kulturnem prazniku v Slovenski filharmoniji, na katerega pač povabimo starše z otrocmi. Naš cilj je, da ob takem pomembnem dnevu, sploh ko ponovadi, ko pride čez teden ta dan, pa otroc nima kaj se delati, da ne gledajo doma televizije, ampak da jih starši pripeljajo rajši v našo zgodbo. Torej, kot vsako leto, polno toga, da nismo imeli kje sedeti, potem seveda Tomaš jih je zanimiral, da so ploskali, piskali, kričali in vse so druge stvari. Na koncu pa seveda tudi tradicionalno otroci so prišli poskusiti tokalne inštrumente in to je pa bilo glasno. Ampak danes je tudi vaša obletnica, smo prav izračunali. Točno danes je naša obletnica, 15 let. Prav 8. februar. Da. To je bil naš prvi koncert v klubu K4. Ja, to so bili še študentska leta, smo naše zadeve predstavljali bolj v alternativnih področjih. No, zdaj pa smo na granici Prešernovega sklada. Zdaj me boste popravili, če bom narobe vprašala. Ampak to karo, bi rekli, je pravzaprav najstarejši inštrument. Vedno se predstavljamo, da takrat, ko je človekov prednik primil kost ali karkoli v roko in začel z njim udarjati obleke, je nastal prvi zvok. Se pravi, tokalci ste v bistvu carji. Kako na vas gledajo vaši kolegi v filharmoniji? Zdaj smo nabavili neke take paravane,
Mes in da nas, da smo se malo prijatelji, da smo se malo stranili, da smo pa četke smo nabavili zdaj, prišla inšpekcija, da z nami pa ne gre. No je pa zanimivo to, da pravzaprav tokara niso najglasnejši inštrument. Po tem, kar smo delali, te preskuse, je najbolj glasni inštrument trobenta. Tako da, prosim. Turno. Kako človek, vprašala Dena, kako človek ugotovi, da ima ritem? To ni isto, kako če rečeš, da imaš posluh. Mislim, lahko imaš smisel za ritem, posluha pa ne. Ritem moraš imeti, ker se rodiš, preden se rodiš, se nahajaš v materinem telesu. Srce? In tvoj prvi ritem je srce tvoje mame. In ko že priješ na svet, si rojen z ritmom. Zdaj je to 60 ali 70 ali 54, to je stvar. Trenutno je razpoloženje, ampak vsi se rodijo z ritmom. Kako ga pa potem razvijajo, to je pa druga stvar. Ja, seveda, marsikdo, ki je profesionalni glasbenik, v kakvim drugim inštrumentom bi včasih potreboval malo ritma. Prostite, kolegi. Ampak vseeno, recimo, smo na enem koncertu, mogoče se to najbolj vidi v osnovni šoli, in poslušamo glasbo in vzgojiteljice, oziroma vršice, učiteljice, ne nas vabijo k ploskanju. In je bil, jaz imam smisel za ritem. Ja. Ampak niso imeli vsi, in potem sem izgledala, kaj je čisto napačno ploskalo. To je klasika. Se zdaj, če bi mi tule zaigrali nekaj, bi se po mojem isto zgodilo, ampak... Bomo to preizkusili, če boste imeli. Jaz ne, zato konkreten. Ne, ja, se zgodi, ampak zato toliko, mi naredimo toliko matinej po Sloveniji, da to zmanjšujemo, to je nek naš projekt dolgoročen. Nas korigirajte. Hodimo v vrtce, hodimo v osnovne šole, motiviramo, skušamo, da bi se na prvo dobo zadeli otroci, ne. Se potem nekako steče, ko se čredni nagon, ne, vidi soseda, pa nekak ga ga potem. Tako da, delamo na tem, objasnjujemo. Slovence, z ritmom. Ritmiziramo Slovence. Barbara, vi ste bila prva ženska v Sloveniji. Ki ste? Najbrž ne. Ki je prišišala moške, bo zdaj povedala, zakaj. Barbara je prva ženska v Sloveniji, ki je upisala študij tolkal in tudi prva diplomirala. V njoj ni bilo diplomiralo ven moške. Drži? Drži. Ne, jaz se o tem sploh nisem razmišljala, takrat, da sem ženska ali kaj sem tukaj. To je bila čist moja posledica, moje profesionalne poti, nekaj sem bila isto pahnjena v to situacijo. Odločila sem se na srednji šoli, da bom igrala tolkala, na kar se je na akademiji odprl oddelek za višjo stopno, se pravi dve leti študija. Pa se nekaj grem pa probati sprejemne izpite narediti in sem jih tudi naredila in sem se upisala. In sem tudi diplomirala takoj, ker sem napridna, jaz sem zelo pridna. Jaz sem vse izpite v rokih naredila. Bravo. In ampak očitno vse prezgodaj, ne. In potem so vsi moji kolegi, študenti šli naprej v tretji letnik, jaz pa pač nisem imela več kam iti. In sem se začela malo boriti za svoje mesto. In sem se zelo borila, da sem si najprej izborila, da imam pravico do opravljanja izpitov, brez kakršnega koli priznanja, vse je bilo zabeleženo. In v enem momentu, ko sem hodila kar naprej trkati na vrata, tako leto pa pol približno, so ta oddelek visoki tudi odprli in ko so ga odprli, sem imela moje izpite narejene in sem samo še diplomirala. Ni šlo samo za me, ampak je iz tega potem dejansko postal študij visokošolski, študij tolkal visokošolski in vsi ostali so sledili. So sledili tebi. Zdaj mogoče vprašanje je tako za Marino, bo za Francija. Je mogoče pripraviti aranžmaje za tolkala iz vseh skladb. Torej, lahko
pripravite aranžma Poletne noči in recimo I Love Rock and Roll od Joan Jett. Kako pripravite aranžma za Poletno noč? To se res ne predstavljivo. Po mojem mnenju se da vsake skladbe pripraviti aranžma za pač tokalni ansambl, zaradi tega, ker se tokala tukaj raznolika, da so in melodična in ritmična. Ne? In potem razne melodije, pač izvajajo ksilofon, marimba, vibrafon. Ritmično pa bo, pač ritem pač bolj ritmična tokala. Kar izvoli, Dejan? Moram dodati, da bi mu potem ušlo. Mi smo leta 2002, ko smo bili v Koreji, izvajali venček Avsenikovih na tokala, tako da nothing is possible. Zrma. Everything is possible. Obratno. Nothing is impossible. Ja, possible. Hvala lepa, Dejan. Ampak kar nazaj mikrofon mogoče k Dejanu, ker Dejan je namreč ustanovitelj enega zelo odmevnega festivala Boom Festa. Povej nekaj o tem, prosim. Ja, Boom Fest je pa zdaj že kar velik otrok, star je 8 let in se vsakega januarja zgodi v enem manjšem kraju, v Žalcu. In Žalec je tudi z našo pomočjo Stopovcev postal tolkalno središče Slovenije. S svojimi 5000 prebivalci plus minus vsako leto po 3-krat ali 4-krat zaporedoma napolnimo dvorano, ki je precej večja od tega, okoli 420 ljudi ima. In tolkalna glasba še vedno ni in verjetno ne bo nikoli pop. Zato je toliko teže napolniti, bom rekel, kulturni hram z kulturno vsebino, kot je ta. Ampak nam nekako to uspeva. Ok, jaz sem nekako umetniški direktor tega festivala, ampak znotraj Stopa, ki je v bistvu soorganizator tega festivala, ima vsak točno določeno vlogo, brez katere si sam v bistvu tega festivala ne znam predstavljati. Tako da tukaj je udeležba na osmine, ne, osem nas je vseh. Moje naslednje vprašanje bi bilo, kako se delite vloge znotraj sklad. Ampak me še zmeraj preveva tvoj izziv, da vidimo, ne, če lahko sledimo vašim ritmom. Mogoče jaz bi vseeno prosila vas, da nam nekaj, da eno urežete, no, če lahko. To je v bistvu ena skladbica, ki je najbolj preprosta, skoraj najbolj preprosta za takole za improvizirati z najmanjimi inštrumenti. Kaj ste se že zmenili, pa da boste? Pa ja, tle smo v bifeju našli te osnovne rekvizite. V bistvu videli, lahko to vsak doma zaigra. In, kar mislim, povabimo potem. Ja, kar povabimo Daborja, Tomaža, Matevža in Damirja. In to bo ena uvertura, William Tell uvertura za štiri visokokakovostne posode, najbolje, če so recepte, ker najboljše zvenijo. Tudi ta, mi pa smo slovenski, danes mi bomo na emo. Fanti so ponovadi uštimani na ton A. Prosim, če se uštimi. In ker danes prvič igrajo to skladbo, v tej zasedbi rabijo note. Smo malo pomešani tisti, ki govorimo in ki igramo. Tako da zdaj pa bom kar predal dirigentu Tomažu besedo. Thank you.
Vas lepo prosim, če se mi pridružite na odru. Jaz bi mogoče tu izkoristil, prej je kolega režiser ne rekel, da v bistvu neko, vidi neko povezovanje z nami, ne, z glasbeniki. Zamislite si, ne, nagrajenci Prešernovega sklada, on in mi, da bi on nam zrežiral na predstavo, kaj bi šele to bilo? Jaz se vam vsem zelo iz srca zahvaljujem, da ste delili vaše misli in želje tudi Vesna z nami. Vam se zahvaljujem za pozornost, ampak še ni konec. Lepo naprošam gospoda Mohorja Bogataja, župana mestne občine Kranj, da se nam pridruži na odru. Spoštovani Prešernovi nagrajenci, nagrajenci Prešernovega sklada, cenjeni gostje, dobrodošli v Kranju, Prešernovem mestu. Danes je velik dan, velik kulturni praznik. Jaz sem sicer mu pripravljen en govor tam za pol ure, približno to, kar ste vsi vi govorili. Ampak se me moram reči, toliko fascinira, toliko ste me presenetili, da sem ostal brez besed. Vsako leto, ko smo tukaj z Prešernovi nagrajenci, nagrajenci Prešernovega sklada, vedno znovu se tudi mi tukaj v dvorani odpiramo obzorja. Kultura ni enoplastna, kultura je večplastna in vi nam dokazujete, da je kultura na veliko velikih nivojih. In jaz cenim to, da ste nas dejansko, ste nas presenetili, tudi želje, seveda, kar se bo dal, bomo seveda upoštevali, ampak dejansko še enkrat bom podaril Kranje, Prešernovo mesto. Mi imamo praznik občinski 3. december, da torej obletnica rojstva dr. Franceta Prešerna. Danes slavimo kulturni praznik, obletnico smrti dr. Franceta Prešerna v Kranju. Če pogledate, Prešernov gaj, galerija Prešernovih nagrajencev, Prešernova hiša, Prešernovo gledališče, Prešernova ulica, pa še bi naštevali. Torej, pri nas tako eno morate zmotiti, tukaj smo naslov vse po Prešernu. Tako da, mi smo veseli in ponosni na to in ponosni smo to, da se tudi vsako leto dobimo s Prešernovim nagrajencem in upam in želimo to tradicijo seveda ohraniti. Hvala lepa in še enkrat iskrene čestitke vsem vam in upam, da je to seveda je nagrada za preteklo delo in pa tudi spodbuda za vaše delo v prihodnje. Hvala lepa, vabljeni v preddverje na prijetno druženje.